Runeski grb, mesta Maribor, premil Franjo iz Lakr. Ta nagrada bo gotovo dobila eno posebno mesto v vaših vitrinah, poleg vseh športnih. Kam jo boste postavili? No, vsekakor je to priznanje veliko za mene, saj kot občan dobiti tako priznanje ni mala stvar. Ne? In jaz mislim, da za 26 letih je to res to priznanje na pravem mestu. Srebrni grb mesta Maribor prejme Vlado Novak. Na Vlada Novaka k slovenskemu gledališču in filmu je spoštovanju izjemen. Že desetletje nas razveseljuje v najrazličnejših vlogah, simpatičnost njegove delika pa se odraža predvsem v pristnem mariborskem dialektu. Odigral je več kot 100 različnih vlog, večinoma glavnih, tako v gledališču, kot tudi v filmih, za kar je prejel številne nagrade in priznanja. Med drugim nagrado Prešernovega sklada leta 1995, Lazarjevo listino, Marmičevo nagrado v Splitu za vlogo Don Zana in kar 7 Borštnikovih nagrad. Vlado Novak, legenda slovenskega gledališča in filma, je svojim delom veliko prispeval k razvoju in popularnosti slovenskega gledališča in filma. Izjemen pečat pa je dal kulturnemu in družbenemu razvoju našega mesta. Vlado Novak prejme srebrni grb mesta Maribor za dolgoletno in uspešno ustvarjanje na gledališki in filmski sceni ter za osebni prispevek k kulturnemu in družbenemu razvoju našega mesta. Iskreno čestitke. Zlati grb mesta Maribor prejme Veljko Vlasavljević. Mislim pa, da je dejansko to tudi priznanje mojim sodelavcem, ki brez njih ne bi bilo to, kar je. Če vas malo slušali, vprašam, izjemno priznanje, to pomeni, da vas Maribor več ne potrebuje? No ja, jaz mislim, da Maribor in Mariborčani še vedno potrebujejo naš tim, ne, ampak dejansko je pa tudi res, da ga potrebujejo tudi mnogo širše in zato mislim, da je del tega priznanja tudi dejstvo, da je Maribor preko našega tima postal daleč bolj najbolj prepoznavn del mariborskega zdravstva. Profesor dr. Jože Mlinarič prejme priznanje občan, častni občan mesta Maribor. Za dolgoletno pedagoško in znanstveno raziskovalno delo ter življenjsko delo in zasluge pri ohranjanju slovenske zgodovinske pisne dediščine. Si nekaj ustvaril, da si nekaj napravil na svojem polju, ne? Torej jaz konkretno pač na, najbolj na tem raziskovalnem polju, ne? In tako pač tudi nagrade same od sebe pridejo, ne da bi si človek to posebej prizadeval. Ne? Ja. Je to vrstno priznanje tudi motivacija za vaše delo naprej? Ja. Kolikor bomo, jaz sem letnik 35, veste, zdaj ne smete pričakovati, ne vem koliko. Trudo se bom, kljub temu, da sem v pokoju, kolikor morem, vsak dan še malo delam, ampak bomo videli, ne?